mi gledamo športnike na televiziji v njihovem prime timeu, ne. Koliko športa se odvija v tem trenutku nekje v eni mrzli reki iza oči javnosti, ne, in se ure in ure vloži v to, da boste vi lahko v tistih 2, 3, 4, 5 minutah, ko ste na prizorišču, to pokazali, ne. Tudi v mojem imenu, gospod Krušin, lepo pozdravljeni spet doma. Delovali ste, mogoče na kratko, da povemo to, delovali ste najprej kot študent seveda, potem kasneje pa tudi kot profesor na naši fakulteti. Ja, drži. Bil sem dodiplomski študent na ekonomsko-poslovni fakulteti. Nekako sprejel precej težko odločitev, ker jaz nisem iz teh krajev, prihajam iz Zasavja in da rečem 90% mojih sošolcev je šlo na študij v Ljubljano, ne? In tisti, ki smo šli v Maribor, smo bili res posebneži. Ampak nekako včasih niti ne znaš, kakšne odločitve v življenju pojasniti, zakaj me je srce in pamet vodila v Maribor. In nekako je to zaznamovalo potem vse nadaljne korake v moji karieri. In jaz bi danes rekel, da je bila to pravilna odločitev. Mogoče tudi zato, ker spremljam še določene sošolce, s katerimi smo bili skupaj v srednji šoli, pa so študirali v Ljubljani, pa mogoče niso naredili take kariere. In mi je danes v velik ponos, da še vedno sodelujem po vseh teh letih za fakulteto, sicer na nekem drugem nivoju, ampak zavedno pa nekako ostane tisto obdobje dodiplomskega in potem tudi podiplomskega študija. Super. V bistvu, mogoče bi znali izluščiti razloge, malo ste že menili, torej, da mogoče ne znate čisto pojasniti, ampak vseeno naju zanima, zakaj je bila oziroma zakaj ste se odločili za ekonomsko-poslovno fakulteto v Mariboru? Ja, zelo enostavno zaradi tega, ker je za primerjavo z ljubljansko v tistem času, ne, je bila to vseeno manjša fakulteta. In pravzaprav ti se kot mlad dijak ali pa študent odločiš na podlagi enih parih informacij, ki jih dobiš mogoče na kakšnem informativnem dnevu, pa po pričevanju kakega drugega znanca, ne. In takrat, za tiste čase je veljalo, da je ekonomsko-poslovna fakulteta bolj praktično usmerjena, kar je bilo meni vedno izjemno pomembno. Moji starši so bi rekel, menedžerji, podjetniki, ne, in pravzaprav nisem imel veliko možnosti si izbirati, kaj bi pravzaprav počel v življenju, ne, čeprav so me zanimale različne stvari. Želeli so pa seveda tudi to, da tisto, kar se učim, znamo potem tudi doma v družinskih podjetjih v praksi uporabiti. Tako da praktična usmeritev, bi rekel, majhnost, kar je pomenilo po drugi strani, bi rekel, večja dostopnost do profesorjev, drugačen odnos z njimi. In pa tisto, kar je v tistih časih bila mogoče taka zelo velika prednost, ne, velik izbor študijskih smeri in pa posebnosti na določenih študijskih smereh. Jaz sem kot študent podjetništva v 3. letniku v bistvu pridobil svoje mentorsko podjetje, v katerem sem en dan na teden, v bistvu cel proces študija v 3. in 4. letniku potem tudi lahko delal, ne. Tako da vse moje seminarske naloge, vsi praktični, bi rekel, vsi preizkusi so temeljili na praksi iz tega mojega mentorskega podjetja. Moja mentorca, ki je bila takrat iz Steklarne Hrastnik, je pa še danes ena ugledna slovenska, bi rekel, menedžerka ali pa svetovalka, in je pravzaprav mi dala eno pravo usmeritev že takrat tekom študija. Torej, v bistvu, želela sem vas vprašati, kako je samo potekal prehod iz študija, potem v dejansko iz zaposlitev, ne? Pa ste torej v bistvu vi že ta prehod nekako zameglili tekom faksa? Ja, to je bil sigurno eden zelo pomemben dejavnik, je bil ta prehod, bi rekel, mehek prehod, ne? Ja. Zakaj? Ker, bi rekel, tisti prvi koraki kot študent, ko prideš v podjetje, se seveda ne znajdeš prvič v krogu ljudi, vsi te nekako dojemajo kot, rekel, spet imamo enega novega, ne, študenta, kaj bo ta počel, s čim bo doprinesel nekako k našemu delu. Pri nas je bilo pa to enostavno, po eni strani mentor, ki je bil zadolžen za to, da te uvede v samo delovanje podjetja, ne. Po drugi strani, kmalu sem si pridobil tudi neko spoštovanje na podlagi tega znanja, ki smo ga pridobili, ne. Zato, ker mogoče predmeti, ki smo jih imeli na fakulteti, so bili točno takšni, s katerimi so se veliko ukvarjali tudi v samem podjetju, ne. In jaz sem imel možnost sodelovati v različnih poslovnih funkcijah, tako od prodaje, marketinga,
proizvodnje, predvsem pa informatike, ki je bila poleg ekonomije nekako moja glavna strast in ki me nekako vodi še danes. To je bil seveda prvi takšen dejavnik. Ne. Drugi je bil pa to, da pravzaprav iz prehoda iz časa študija v samo delo pravzaprav nisem imel. Zakaj ne? Zaradi tega, ker sem ostal na fakulteti. Ja. Tudi na podlagi mojih dobrih študijskih rezultatov sem dobil povabilo profesor dr. Ebernika, da ostanem na študijski smeri podjetništvo kot asistent, oziroma najprej kot mladi raziskovalec, pa potem kasneje kot asistent. In tako se je nekako začela tudi moja prava zaposlitvena kariera, ne? Čeprav delal sem pa že bistveno prej. Moji prvi dnevi službe so bili v 6. razredu osnovne šole. V enem družinskem podjetju, kjer sem v bistvu sestavljal 286 osebne računalnike. To so bile prve serije računalnikov, mogoče mlajša generacija niti ne poznate, kaj to je 286. In to je bila moja prva, bi rekel, počitniška zaposlitev. In kasneje je tudi kar zaznamovala mojo kariero, ker je to bilo v enem družinskem podjetju, v katerem sem potem delal še kar vrsto let kot pomočnik za različna dela, bom temu rekel, od košnje trave pa do resnih funkcij v podjetju, ker v družinskem podjetju, se veste, morajo vsi delati vse, sploh v taki velikosti. Ne. In tako da nekako je to kar precej zaznamovalo mojo celo kariero tudi kasneje. Torej bi lahko morda rekli, da vam je delavnost kot ena najbližjih vrednot? Ja, mogoče to izhaja celo iz družine. Moj star ata je bil rudar. Jaz sem iz rudarske družine. Ne. Nekako zdaj v sodobnih časih velja eno pravilo, ne, da dlje ko koplješ, ne, ali pa bolj ko koplješ, globlje toneš. Ne. Ampak to ni res. Ne. Moj ata je bil ponosen rudar. In pravzaprav je to bilo zelo spoštovano, cenjeno delo, tudi zelo zahtevno. In če je kdo iz delavske družine, sem zagotovo jaz. Ja. In tako da nam je bilo to vcepljeno. Poleg tega dela, ki ga je opravljalo, smo imeli doma manjšo kmetijo. In na tej manjši kmetiji smo pravzaprav nismo imeli možnosti si izbirati, ali bomo pomagali ali pa ne, ampak smo pomagali vsi. Tako da ja, delavska družina, in to je nekako ostalo. In če bi mogel reči, da me nekaj zaznamuje še danes, bi rekel ta odnos do dela, ki je precej drugačen od tega, kar zadnje čase opažam v podjetjih, ki jim svetujem. Torej, ravno ste omenili, ne, v bistvu z vašo zadnjo besedo danes, torej kaj počnete, svetujete. Ne, v bistvu imate uspešno podjetje, ki se ukvarjate predvsem z svetovanjem različnim podjetjem. Bi morda lahko mogoče kakšno besedo malo več na to temo pomeni? Kaj vse delate danes konkretno? Zanimivo, ne, da do tega podjetja, ne, kot svetovalnega podjetja je nekako prišlo, bi rekel, bolj po naključju. To ni nekaj, kar sem tekom študija ali pa tekom, bi rekel, prvih svojih poklicnih dni nekako načrtoval. Je pa res, ne, da se je čez čas pojavila nekako na trgu potreba svetovati predvsem lastnikom družinskih podjetij v Sloveniji, ki so v zadnjih letih precej hitro zrasla. In jih je nekako ta rast v smislu same organizacije poslovanja, digitalizacije, bi rekel v smislu ureditve svojih poslovnih procesov, mogoče malo presenetila ali pa prehitela. Torej kot kriza ekspanzije. Mogoče kot kriza ekspanzija in pa seveda kriza transformacije, ker če gledamo danes tako intenzivno, kot se je gospodarstvo preoblikovalo v zadnjih 3-4 letih, se verjetno prej ni v več 20. Ne? In pravzaprav je tu nastala ena določena vrzel. Tako sem začel svoje prve svetovalne projekte, kjer so me poklicali lastniki takih podjetij in so rekli, poglej, mi uspešno delamo. Ne? In danes, ko uspešno delamo, bi se radi pripravili na obdobje krize, da bi bili sposobni potem, ko kriza preidemo, da lahko rastemo naprej. V kaj so se ujeli? Ne? Ujeli so se na eni strani na napredek na področju tehnologije,
Gre za mogoče malenko starejšo generacijo lastnikov podjetij od mene, ki pravzaprav tega digitalizacijskega vala še nekako niso ulovili. Ne. Še jim ni blizu, ne? Jim še ni blizu. ni še, In pa na drugi strani se pojavlja težava, da so nekako postali, jaz temu rečem, ujetniki svojih zaposlenih. Ne. Zavedajo se, kako so zaposleni pomembni, zavedajo se, kako obvladujejo procese v njihovem podjetju, velikokrat pa imajo zelo omejen vpliv na to, kako še njihovo podjetje posluje. To se nam mogoče čudno zdi, ne, kako lahko en lastnik podjetja se nekako počuti nemočen. Ne. Po drugi strani sem pa jaz pravzaprav tega v zadnjih letih spoznal precej. In včasih potrebujejo pogled nekoga od zunaj, nekoga tretjega, ali zato, da preverijo te svoje ideje, ki jih imajo, kako želijo usmerjati svoje podjetje naprej, ali pa enostavno zato, da nekako mi z našo pomočjo njihove zaposlene pripeljemo do tega, da določene stvari v svojem načinu dela, v odnosu do dela tudi spremenijo. Ne. In je včasih šokantno, da pravzaprav investirajo zelo veliko vlagajo v tehnologijo, veliko vlagajo v ljudi, ne. Ampak izplen tega je včasih vprašljiv. In povem primere, ne, v katerih se lastnik podjetja odloči, da investira $500,000, milijon evrov v nov softver, ki na eni strani ga blokirajo tako zaposleni, ker ne želijo narediti nobene spremembe v svojem delu, in na drugi strani seveda dobavitelji tega softverja, ne, kar je zelo zanimivo. Zakaj? Zaradi tega, ker dobavitelj softverja, ki podpiše pogodbo, seveda želi ta softver implementirati čim hitreje, z čim manj spremembami, s čim manj težavami. Ne. Na drugi strani lastnik podjetja želi, da se določene stvari v tem softverju tudi prilagodijo podjetju, oziroma da bo podjetje res izkoristilo čim bolj to svojo investicijo. Ne. In tu pravzaprav nastopimo mi, kot rekel, neodvisni, ker mi nimamo pogodbe z nobenim ponudnikom softverja. Mi vedno pregledamo, kaj je na trgu, kaj bi bilo najbolj primerno za tisto podjetje. Ne. Tako da smo implementirali pravzaprav rešitve od praktično rekel, vseh resnejših ponudnikov določenih segmentov softverja v Sloveniji. In naša naloga je, da pravzaprav izplenimo čim več iz te investicije, za katero se je lastnik odločil. Ne. To je en del, zelo pomemben del našega poslovanja v zadnjih parih letih. Na drugi strani pa zelo veliko in vse več v zadnjem času delamo na področju izboljševanja uporabniške izkušnje. To je en segment poslovanja, ki precej raste. Zakaj gre? Gre za to, da smo danes v poplavi vseh izdelkov in storitev na trgu, ne, deležni pri nekaterih izdelkih, storitvah zelo slabe uporabniške izkušnje. Ne. Primer, pokličete na neko telefonsko številko 02 ne vem kaj in seveda čakate, ste 16 v čakalni vrsti, potem kličete za informacijo, ker vas zanima nakup nekega določenega izdelka, ne dobite te informacije, dobite prodajalca, ki ni kompetenten, ki vam ne zna svetovati. Ne. Jaz sem zdaj izkušnjo z nakupom klimatske naprave, da vam ne rečem, to je cela agonija. Ne. Kaj mi danes pričakujemo? Pričakujete, da če greste vi na splet, si poiščete model, rečete, ta model je za mene, želite preveriti določene stvari, da je ta nakupna izkušnja, rečem, neboleča ali pa celo prijetna. Smooth. Danes je pa tako, da to ni zdaj pri enem ponudniku. Vi lahko greste zdaj probati k 3, 4, 5, 6 različnih vrst. Eni, ki so specializirani za montažo klim, pa drugi, ki so tipa neke velike trgovske verige, ne? Ampak je izkušnja v bistvu slaba. Potem pa rečete, v redu, pustimo digitalne poti, grem v trgovino in se bom tam s prodajalcem pogovoril. Ne? Včasih že težko prodajalca v trgovini ulovite. Ne? Ja, se igra potem, ko ga pa ulovite, bi se pa radi z njim o tem modelu, o tem tipu pogovorili, pa on seveda tega nič ne ve, nima tega znanja. Ne? In je zanimivo, da pravzaprav v tej dobi, ne, kjer je uporabniška izkušnja pri nekaterih izdelkih, primer, kupite si avto na spletu, ne, z parimi kliki ga skonfigurirate, dobite ceno, rečete plačate avans in od tam naprej v bistvu vse digitalno teče. Ne. Pridemo do tega, da si enostavnega izdelka na enostaven način kar težko kupite. Ne. To je en vidik. Drugi vidik, ki ga srečujemo, je pa ta, da lastniki podjetij več ne vedo ali pa mogoče celo napačno verjamejo, da njihove stranke njihovega podjetja, da so deležne boljše storitve, kot jo v resnici so. To je veliko presenečenje. Mi včasih naredimo, rekel tak, posnetek nekega stanja, nakupa nekega njihovega izdelka, ne, in njim prinesemo na pladnju in rečemo, lejte, tekom nakupnega procesa se je zgodilo tole, pa tole, pa tole, pa tole. Ne.
in so presenečeni. Oni sploh ne vejo, da njihov proces na tak način teče. Zdaj, zakaj se to zgodi? Velikokrat se to zgodi zaradi tega, ker ali zaposleni delajo en del procesa po svoje, ali zadeva ni dogovorjena, ali vsak dela na nek drugačen način, ni standardiziran, ni neke dobre prakse upeljane v to. Ne? In je res na teh uvodnih srečanjih, kjer predstavimo neke določene rezultate, presenečenje včasih res veliko. Ne? Katere so pa recimo veščine, če bi morali izpostaviti nekaj veščin, ki ste jih recimo pridobili na naši fakulteti, katere bi to recimo bile, ki še vam danes pri vašem delu koristijo? Ja, zanimivo. Ne? Jaz bi rekel, prvo je seveda širina. Ne? Širina znanj z področja ekonomije plus še česa zraven. To se mi zdi izjemno pomembno. Jaz sem si že tekom študija izbiral takšne smeri in predmete, kjer je ta širina bila vedno, bi rekel, na razpolago. Ne? Zato jaz nisem študiral enega posameznega področja, ampak sem se odločil za podjetništvo in študijska smer podjetništva je imela vedno zelo skrbno sestavljen predmetnik. Imeli smo predmete tako iz področja financ, marketinga, poslovnih procesov, informatike, prava, inovacijskega menedžmenta, ki je bil še meni posebej blizu. Ne? Torej, zelo širok spekter znanj. In če sem čisto pošten, ne, še danes, ko svetujem podjetjem, mi je pravzaprav tista znanja, čeprav so bila v knjige zapisana pred 15-20 leti, so nekatera od njih še danes, kljub izjemnemu napredku, še vedno zelo na mestu in so nekako moja orodjarna, iz katere jaz uporabljam orodje za svetovanje. Ne. Tako da to je sigurno ena stvar. Ne. Druga stvar, bi rekel, ta praktična usmerjenost. Ne. Danes vi kot svetovalec v tem segmentu svetovanja, ki ga jaz izvajam, se pravi, to so rečemo srednje velika podjetja, so nekako naša ciljna skupina, govorimo torej o podjetjih od 50 plus, od 50 pa rečemo do 250 zaposlenih. Tu vi nimate kaj iskati z nekimi teoretičnimi principi, ki jih ne znate praktično aplicirati. Ne. Potrpljenje je danes redka dobrina, ne. In je treba biti zelo konkreten. Tudi svetovalca, ki te plačajo ali na projekt ali na ure, ne, je treba seveda priditi zelo hitro z oprijemljivimi rezultati. Tako da to je bila ena izmed zelo pomembnih stvari. Posebej bi poudaril jezik. Nabor predmetnika, ne, z tujimi jeziki na ekonomsko-poslovni fakulteti je bil vedno bogat in praktično na tem malem trgu, ne, jaz vedno rečem, da smo nekako ujetniki tega malega trga Slovenije, če ne gremo nekam delati v tujino. Ne. Ko pa greste v tujino, pa vidite, kaj so naše sosednje države, ne, katere jezike morate znati. In jaz sem, hvala Bogu, nekako tudi iz tazga področja Slovenije, kjer smo rečemo temu srbo-hrvaški jezik že takrat obvladali. Jaz predvsej delam na področju bivše Jugoslavije že leta, ne, in mi pravzaprav to izjemno koristi, pa še danes malo jezen na sebe, da se nisem bolj nemščino učil. Nemščina, to pa je greh vseh nas. Sej znam, ne, ampak nekako premalo. Pravzaprav brez angleščine pa danes ne moreš početi ničesar. Ne. Tako da bi si želel še kakšnega zraven. Jaz imel kot tam nekje na začetku faksa priložnost iti na en študij v Italijo. Pa jo nisem izkoristil zaradi ljubezni, ki me je vlekla domov, ne, in mogoče mi je to še danes žal, zaradi tega, ker Italija je tudi en zelo velik in pomemben trg, sicer specifičen, ampak ja. Je pa velik, ja. Bi svetovali tudi obisk Erasmusa, če prav razumem. Absolutno. Ja, super, to rabimo. Tako da te stvari, potem pa zagotovo, če bi pa moral od konkretnih znanj izpostaviti tisto, kar meni danes najbolj prav pride, je pa zagotovo znanje projektnega menedžmenta. To je eno področje, ki nekako se mi je zdelo že tekom študija, se mi je zdelo, da bo pomembno, ne? Danes pa vidim, da brez tega praktično ne gre. Tako da mi v vseh podjetjih, v katerih delam, na dnevni bazi se ukvarjamo z projektno metodologijo, kako bomo delali, ne? In kako pravzaprav se organizira, da bi bili čim bolj učinkoviti. Zdaj, hvala Bogu, v zadnjem času je tudi na voljo ogromno orodij, s katerimi delamo to projektno vodenje. Tako da izbira teh softverjev je pravzaprav prevelika in je včasih zelo težko izluščiti nekaj, kar bi bilo dovolj zmogljivo, po drugi strani pa dovolj enostavno, prijazno do uporabnikov, da bi se dalo s tem delati. Ampak pravzaprav
mi ne začnemo nobenega projekta v nobenem podjetju, brez da bi projektno metodologijo na začetku dorekli. Ne. In pa inovacijski menedžment. Jaz sem tudi na ekonomsko-poslovni fakulteti kot predavatelj učil inovacijski menedžment, ekonomiko podjetja in pa korporacijsko podjetništvo. To je pa en predmet, ki smo ga razvili skupaj z sodelavci, ki pa pravzaprav govori o tem, kako biti podjeten znotraj neke velike organizacije. Ne? Se pravi, na nek način en paradoks, ne? Velika organizacija, v kateri se je težko podjetno obnašati, ne? Pa na drugi strani, kako te elemente, da ne rečem start-up podjetništva, nekako ugraditi potem v filozofijo velikega podjetja. Ne? In pravzaprav je to tudi nekaj, s čimer se precej tudi v srednje velikih podjetjih srečujem, ne? Da podjetja zelo dobro poslujejo, so pa zelo trda pri uvajanju nekih določenih izboljšav in novosti. Ne? In tu probamo pravzaprav z tako projektno metodologijo pomagati in pravzaprav iz njihovih ljudi. Ne? Vse mi kot zunanji svetovalci bomo zelo težko prišli z neko rešitvijo do njih, ki bo v njihovi dejavnosti bila res wow. Ne? Mi moramo to izluščiti iz njihovih ljudi in to včasih niti sami ne znajo in pri tem probamo pomagati. Ne? Tako da to. Zagotovo je pa seveda ena stvar biti predavatelj, ne? Ti prav pride celo življenje. Ne samo v podjetjih, kjer pravzaprav ves čas nastopaš, ne? Vsak sestanek je na nek način nastop, ki si ga je treba pravilno tudi zamisliti, strukturirati in ga potem tudi izpeljati. Ne? Prav tako pa tudi doma, ne? Jaz sem oče 3 otrokom, relativno majhnim, ne? Od 2 do 7 let. In pravzaprav to vlogo učitelja neprestano opravljam. Ne. Tako da ja. Koliko let ste bili tukaj asistent oziroma profesor? Ja, tako je moja kariera predavatelja na ekonomsko-poslovni fakulteti se je začela že v 3. letniku dodiplomskega študija. Takratni profesor za informatiko me je povabil k sodelovanju za demonstratorja računalniških vaj. Jaz sem imel to ljubezen do računalnikov že zelo zgodaj, že od tistega sestavljanja 286 računalnikov naprej nekako ugrajeno, ne? In sem precej stvari znal. Tako da sem 2 leti učil ostale sošolce na fakulteti informatiko. Takoj po tistem sem potem postal asistent. In če tako seštejemo vse skupaj, je to bilo približno 10 let. Nekaj časa. To je 10-letno obdobje, lepa doba. V teh 10 letih, bi rekel, to so bila ena zelo lepa leta. Ne? Zakaj? Zaradi tega, ker sem imel eno čudovito ekipo sodelavcev. To mogoče danes cenim bolj, kot sem takrat. In res, zakaj? Zaradi tega, ker gre za izjemno izobražene ljudi, ne? Z zelo, bi rekel, dodelanim odnosom do dela, ne? Zelo delavnimi. In mi smo pravzaprav kreirali, ustvarjali, pisali, raziskovali nove in nove stvari, ne? Brez tega, da bi bili mogoče za to kaj posebej nagrajeni, plačani, ne? Ker če gledam danes v podjetjih, je vedno vprašanje, zakaj bi jaz to počel, če nisem za to dodatno plačan. Ne? Iščejo zunanje motivacije. Ne? Mi se tega nismo nikoli spraševali, mi smo tu res marsikaj počeli. No? Je pa sreča tudi ena, ne? Imeli smo za našega šefa, profesor dr. Rebernika, ki je bil pa, rekel, šef, ampak pravzaprav motivator, ker on nam je dal možnost, on nam je dal orodje, on nam je dal prostor, on nam je dal vire, ne? In nas usmerjal, potem pa proste roke in smo res lahko delali. Ne? Omenili ste torej, da poslujete s srednje velikimi podjetji. Drži. Na katerih trgih pa vse? Delamo pravzaprav trenutno nekaj večjih projektov, ne? Mi smo manjša ekipa in trenutno delamo v Sloveniji. Čeprav delamo tudi za eno multinacionalko, ki ne ustreza temu kriteriju družinskega podjetja, srednje velikega, ampak nas je ena druga stvar pritegla, ne? Njihova vizija, kaj oni pravzaprav počnejo. Njihov slogan je You live, we care. In izvajajo različne vrste asistenčnih storitev. In pravzaprav nas je zato to nekako potegli zraven, tako da tudi z njimi sodelujemo in oni delajo praktično v vseh državah sveta, ker pokrivajo z turistično asistenco pravzaprav cel svet.
Zelo zanimiva stvar, ker gre za veliko mednarodno korporacijo z lokalnimi podružnicami in pravzaprav zelo intenzivno na področju digitalizacije, prenove poslovnih procesov in tako naprej. Drugače pa trenutno so naši glavni partnerji v Sloveniji, ampak nobeno od teh podjetij pa ne posluje samo v Sloveniji. V Sloveniji. Se pravi, vsi delajo vsaj še, bi rekel, Avstrijo, Italijo, področje bivše Jugoslavije. Tam nas nekako veže, ne? Ta bivša Jugoslavija nas Koliko projektov spremlja. pa, rekli ste nekoliko manjša še ekipa zaenkrat, koliko projektov pa vzamete, koliko sem vas razumela, je to v bistvu kot projektno? Da, delamo projektno, je pa tudi nekaj res, ne? Da z nekaterimi od teh partnerjev smo začeli projektno delati pred leti in je bilo v planu pač ta projekt naredimo, časovnica je bila striktna, to bo v 3 mesecih in v teh 3 mesecih bomo to zaključili. Ne? Da projekt se ne konča. No, zdaj pa to traja že recimo, ne vem, 5 let, 4-5 let, ne? In se pravzaprav to sodelovanje nadaljuje oziroma računamo na to, da se bo še ukrepilo, glede na to, da so se naši ekipi malo resursi sprostili. Tako da pravzaprav s temi podjetji potem ostajamo dlje časa. In to bi rekel, da je dobro, kar pomeni, da imajo zaupanje do nas. Po drugi strani smo se o sami dejavnosti že tudi precej stvari naučili, lažje svetujemo, spoznali smo ljudi, poznamo procese in pravzaprav včasih ne, pride do tega, da se že malo zamegli meja med tistim, da smo mi kot zunanji pa notranji. Ne. Nekateri nas celo, bi rekel, tako ponotranjo. Probamo pa vseeno držati to distanco, ker gledamo z drugimi očmi. Ne. Imeli smo večkrat, jaz osebno sem imel večkrat na mizi ponudbo, da se kateremu od teh podjetij pridružim za polni delovni čas za zaposlitev. Pa smo se nekako ves čas temu upirali ravno zaradi tega, ker ta pestrost projektov od različnih strank je pravzaprav tista, ki ti omogoča, da razvijaš stvari in jih potem tudi implementiraš v različnih podjetjih. Imamo pa eno načelo, ki ga pa nikoli ne prekršimo, ne? To je pa načelo konkurenčnosti, se pravi spoštovanja konkurenčne klauzule, kjer nikoli ne gremo delati pravzaprav za podjetje iz iste dejavnosti, brez tega, da to zapišemo v pogodbo. Ne? To je nekaj, kar je pri nas velja kot zlato pravilo in tako je vedno. Kaj pa recimo, če bi morali izpostaviti nek največji karierni dosežek, kaj bi recimo izpostavili? Teh bi rekel, da jih je več. Največjega bi zdaj zelo težko izbral. Ne? V redu, lahko rečem. Največji karierni dosežek je to, da danes počnem stvari, ki me res veselijo. To je mogoče vredno več kot kakršenkoli finančni cilj ali karkoli drugega. Zakaj? Zaradi tega, ker zato sem pravzaprav študiral, ne? Delam na področju, ki sem se ga učil. In v tem se tudi počutim, da lahko največ prispevam. Če gledamo to področje uporabniške izkušnje, ne, inoviranja, procesov, digitalizacije, to je nekaj, kar pravzaprav počnem več kot 20 let. Ne. In temu sem tudi tekom študija na EPF-u namenil največ časa. Jaz sem precej potoval tudi po tujini. Ne. Na ekonomski fakulteti sem vodil študijsko smer podjetništvo in 5 generacij študentov peljal za skoraj mesec dni na študijsko potovanje v Ameriko, kjer smo obiskovali najbolj ugledne ameriške fakultete. Vrnite se. Obiskovali podjetja, bili smo na Googlu, bili smo na Facebooku, ko še to niso bila taka podjetja. Mislim, mogoče se premalo zavedate ali pa zavedamo, ne, da nekateri profesori tu v svetovnem merilu res veliko pomenijo. Ne. Če se zdaj spet vrnemo k profesoru Reberniku, ne. Profesor Rebernik je z enim telefonskim klicem v Ameriko nam odprl vrata v Bostonu, da smo bili na MIT-u, recimo, kjer so nas sprejeli, nam pokazali vse, povedali, kakšni so pogoji študija, koliko študij stane, kako študij izgleda. Bili smo na Harvardu, bili smo praktično na Stanfordu, na vseh najboljših ameriških fakultetah. Saj s tem kot nekdo, kot ste vi, in govori v takih superlativih o naši fakulteti, tudi kot študentu, zelo lepo slišati. Ja, res je. Ker še toliko bolj cenimo, ne? Oziroma mislim, da to ni toliko problem v nama, ker zelo cenimo to, da študiramo tukaj, ampak govorimo za vse, ki bodo to moče pogledali, vsi študenti, ki bodo to pogledali, bodo verjetno, verjamem, da v našo fakulteto še za 1% bolj cenili. Predvsem zaradi vseh teh stvari, katere slišijo recimo iz ust nekoga, ki je to že doživel in zdaj, ko gleda za nazaj, vidi moče te stvari
še lepše. Ne? Ja, lejte, zakaj je to pomembno. Ne? Jaz še danes srečujem vse te študente, ki so bili z mano. Ne? In pravzaprav, ali pa če tako rečem, praktično kamorkoli danes pridem, v katerokoli podjetje, nekje je nekdo, ki je bil vsaj enkrat v predavalnici, tule nekje na ekonomski fakulteti. Ne? In stopijo do mene in rečejo, hvala lepa. Ne? Rečem, zakaj? Jaz sem samo opravljal svoje delo. Ne. Mi smo pravzaprav tekom teh naših aktivnosti, ki smo jih peljali, to je bila samo ena izmed njih, ne? Nekaterim dejansko zaznamovali njihovo kariero. Nekateri izmed njih so se takrat po tem študijskem potovanju vrnili nazaj v Slovenijo, zaključili tule 3., 4. letnik, diplomirali in odšli na študij v tujino. Zakaj? Je zaradi tega, ker tu jim je fakulteta dala dobre pogoje, da so izpolnjevali pogoje potem za vpis nekam drugam, odprle so se jim oči, ker so videli, kako to v tujini funkcionira in nekateri izmed njih, s katerimi imam še danes kontakt, dejansko danes kot uspešni poslovneži delujejo v tujini. Nekateri od njih so ostali doma, danes zasedajo menedžerske funkcije v zelo uglednih slovenskih podjetjih. Ja. Tako da, to je pa tisto, zakaj sem pa jaz vesel, ne? Da je pravzaprav pa to bil moj prispevek. Ne samo učenje enega predmeta, pa mogoče neko znanje, ki danes ga imaš, jutri pozabiš, ne? Ampak je nekaj, kar je ostalo z njimi nekako zavedno. Večji pomen, ne? Tako da, Ja. Torej da ta učiteljski poklic, lahko vseeno rečem, tako notranje zadovoljstvo? Ja. Lejte, moja kariera je šla pravzaprav narobe, ne? Z narobne smeri. Zakaj? Zaradi tega, ker jaz sem začel kot predavatelj, ne? Ja. Potem sem šel delati v veliko podjetje, v korporacijo, v največjo korporacijo v Gorenje. V največjo korporacijo, ki je v tistem času v bistvu Slovenija premogla. Ne? In potem sem šel iz Gorenja v startup podjetje, v katerem sem ostal 6 let, v bistvu pomagal prijatelju pri izgradnji tega startupa in zdaj delam kot svetovalec. Ne? Marsikdo gre z druge strani, štarta kot nek startup podjetnik, se trudi, uspe, ne uspe, potem se priključi nečemu večjemu podjetju, na koncu, ko pa več nič drugega ne more delati, gre pa na fakulteto učiti. Ali pa ima toliko znanja, pa gre. Tako. Zagotovo se pa ne začne z svetovalcem. Ne. Tako da popolnoma niste zgrešili kroga. To pa ne. In pravzaprav, če pa še nekaj gledam, ne, danes seveda na podlagi teh izkušenj, ki jih pridobiš skozi leta v poslovnem svetu, ne, pa res lahko svetuje oziroma res lahko učiš mlade. Ne. Res lahko na primerih, ki so zanimivi, ki so pestri, ki so res pestri. Bi rekel, res zanimivih zgodbic, šaljivih dogodivščin do zelo resnih stvari, ki so ljudi pripeljale tudi v zelo resne težave, ne? Nekatere z zakonom, nekatere z svojo lastno pametjo, ne? Svojim razumom. Marsikaj sem videl v teh 20 plus letih, kar delam v gospodarstvu. Ja. Pa še vas kdaj mika, da bi se vrnili nazaj? Da. Aha, okay. Super. Jaz imam še en dolg do sebe pa do fakultete, ne? To je moj doktorat. Jaz tudi nisem htela vprašati. Pri profesor Reberniku takrat začel pisati doktorsko nalogo. Sicer že moja magisterska naloga bila precej zahtevna. In potem smo se dogovorili, da naredim tudi doktorat. Omogočil mi je opravljanje doktorskega seminarja v Bostonu na Babson Collegeu, kjer sem tudi to naredil. Ampak potem me je pa premamo klic iz Gorenja, tako da sem takrat zapustil fakulteto, oziroma tako, rekel, še vedno učil en predmet, ko sem že delal tudi kot direktor razvoja v gospodarstvu. Precej naporno obdobje, ampak nekako sem želel ohraniti še ta stik, ampak dolgo pa ni šlo. Tako da smo potem po letu pa pol, je menedžerska funkcija zahtevala preveč in sem pustil učiteljski poklic. Nič ni slabega, da vas še vedno ekonomsko poslovna fakulteta spremlja vsakič, ko preden zaspite. Imamo mi eno karto v rokavu. Lepo. Pred kratkim smo recimo tudi na našem bruto domačem podcastu gostili gospoda Aljoša Bagolo. In smo se veliko z njim pogovarjali tudi o tej notranjem zadovoljstvu. Pomeni, na eni strani imamo delo, na drugi pa imamo tudi to, da človek mora biti srečen in uživati življenje oziroma ga zajeti z polno žlico. Mogoče imate vi kak nasvet oziroma kako vi, glede na to, da do zdaj smo slišali, da res ogromno počnete v življenju, da imate že ogromno delovnih izkušenj iz različnih sfer,
Kaj bi bil tisti vaš nasvet, kako balansirati to službeno življenje oziroma službo, poklic in pa še vedno pomeni to privat? Ker ste rekli, da imate 3 otroke, male. Drži. Jaz bi rekel tako, da najprej se moramo zavedati, kaj res pomeni veliko delati. Danes imajo mogoče mladi občutek, da 10-urni delavnik, 5 dni na teden, da to je zdaj že strašna obremenitev. To je že tak stres, da že res rabiš ekstremno relaksacijo, da to ubalansiraš. Jaz sem videl ljudi, ki delajo res ogromno. Videl sem tudi ljudi, predvsem v tujini. Govorimo tu predvsem o Ameriki. Tam je razumevanje tega work-life balansa drugačno. Tudi veliko stvari, ki pride iz Amerike k nam, morate vedeti, ima tam drugačen temelj. O izgorelosti se mi pogovarjamo mogoče z enim drugim izhodiščem, kot se pa tam. Moj dober prijatelj dela v Dubaju za eno multinacionalko. On pravi, what's work-life balance? It's just work. And it's a balance. Pravzaprav je ta odnos do tega razmerja precej drugačen. Pri nas vidim, da se ljudje začnejo hitro pritoževati, kako so obremenjeni, kako je to zdaj vse stresno in tako naprej. Tako da mogoče to je prva stvar, ki jo moramo res razumeti. Izstopiti iz neke žrtve. Tako. Na drugi strani vedno rečem, da marsikdo ne pozna takšnega načina dela, kot ga jaz opravljam. V bistvu držati balans med družino, 3 otroci, gradnjo 2 hiš. 2 hiš v zadnjih 5 letih. Potem rekel delo, pa ne samo v enem podjetju, še delo kot svetovalec za kako drugo podjetje. Se pravi, to zbalansirati je včasih težko, ampak ni nič težko, če tisto zadovoljstvo potem vse to odtehta. Ne vem, mogoče seveda je odvisno tudi od vsakega posameznika, ampak pri meni jaz sam vidim, da zadovoljstvo, notranje zadovoljstvo pride takrat, kadar res naredim nekaj težkega. Se pravi, če so to neke, da rečem, zmage, ki niso zahtevale zelo veliko napora, kakršnega koli, miselnega, časovnega, kakršnega koli, potem niti zadovoljstva, niti v taki veliki meri. In se mi zdi, da res za težke stvari, ko težke stvari uspejo, takrat je to velika zmaga. Zato delamo včasih res zahtevne projekte. Recimo implementacije ERP softverjev v podjetje, ki se pravzaprav dotaknejo bolj ali manj vseh ljudi v podjetju in na nek način so res gromozanski stres za podjetje v času implementacije. So ene izmed najbolj zahtevnih, med najbolj zahtevnimi projekti, ki imajo tudi zelo velik rate, unsuccess rate. Se pravi, po nekih analizah naj bi celo 75% vseh implementacij softverjev v podjetjih bilo neuspešnih. Mi pa v času našega delovanja nimamo niti enega takšnega projekta, ki ne bi bil speljan do konca. In ko se res lotimo takega težkega projekta, ki zahteva veliko aranžmaja, potem tudi na koncu pride pravo zadovoljstvo, ki tisto zbalansira ves ostali trud. Drugače, drug nasvet, ki pa je pa seveda tista neka osnovna načela, ki so pa že danes must, je pa seveda šport. Zdravo življenje, prehrana in pa seveda tudi znati se v kratkem času, ki ga imaš na razpolago, dovolj zrelaksirati. Zdaj pa nekatere relaksira branje knjig, nekatere relaksira sprehod, nekateri imajo domačo žival, nekateri vrtnarijo, pač odvisno, to mora pa vsak za sebe najti. In jaz sem to, ni bilo treba veliko iskati, sem pa relativno hitro našel. Za mene je to protiutež je vedno šport. In tudi pri športu je tako, šport pri meni ni nikoli rahlo rekreativen, ampak je vedno intenzivno na kratko, ker nimam veliko časa in takrat, ko pa je intenzivno. Čeprav to ne priporočajo, ker je to dodaten stres za telo, ampak trenutno pri meni pri teh letih pravzaprav delujejo. Pomeni, najti je treba. Treba poiskati, treba svoje najti. gorivo. In tudi, ko sem omenil gradnjo, meni je tudi gradnja, seveda je to tudi svoj vrsten stres,
Zakaj? Zaradi slabe uporabniške izkušnje, takrat, kadar to počnemo z nekimi Gradnja je čudnimi vedno izvajalci. stres. Ne? In pravzaprav zgraditi nekaj, ne, kjer vidiš, kaj si zgradil, pa po drugi strani zelo rad delam sam in to zelo različna dela. To je tudi neko posebno zadovoljstvo, tudi posebna sprostitev, ne. Ko ti zgradiš eno teraso doma ali pa, ne vem, na novo preurediš neko sobo ali pa garažo pred kratkim. To so stvari, ki ti pa potem tudi nudijo neko določeno zadovoljstvo in so tudi protibalans vsemu ostalemu stresu. Ne. V katerih športih pa posegate, če vas lahko vprašam, ker zdaj me pa res zanima. Ja, športi so pa pri meni tako, cela paleta jih je, ne? Kar je dobro, ampak če bi moral danes dati nekako na prvo mesto, je to kolesarjenje. Pa jaz sem še iz onih časov, ko še ni bilo Tadeja Pogačarja, ne, pa Primoža Rogliča, tako da jaz sem fan kolesarstva še od takrat, ko Slovenci nismo imeli nobenega dobrega kolesarja. Ja. Tako da ja, kolesarjenje, ampak kolesarjenje v veliko različnih oblikah, se pravi od cestnega, gorskega, kargo, ne, ker dva otroka na kolesu, pa jaz zraven, to je 200 kil tovora, ne, ki ga treba prevoziti. Enega spredaj, pa še zadaj. Tako, ja. Tako da različne oblike, različne vrste koles, tako da to je sigurno eno. V preteklosti sem pa precej igral mali nogomet, igral sem košarko, ukvarjal sem se z borilnimi veščinami, tako da... Torej res vsa paleta. Ja, res. Pa še marsikaj, ja. Ja. Trajnost. Ja, trajnost. Malo smo že načeli trajnost, prej, ko smo se pogovarjali. Mene je pa bolj zanimalo, v bistvu, ko ste vi bili potem še profesor, pa preden, bom rekla, ne želim zdaj reči, da je trajnost trend, ampak preden pa je prišla v tako visoko ozaveščanje vseh nas, če ste že takrat morda kdaj razmišljali o sami trajnosti? Pravzaprav tako. Jaz sem se za trajnostjo prvič čisto zares srečal na fakulteti, ker smo imeli en predmet, ki smo mu rekli tehnološki sistemi in varstvo okolja. To je bil tak ne bodi ga treba predmet. Okay. Ne? Zakaj? Ker ni bil ekonomski, ne? Mi smo bili študenti ekonomije, to je bil en predmet tak na robo. Ne? Ampak glede na to, da je mene v srednji šoli izjemno zanimala biologija, tudi ekologija, sem ta predmet res z veseljem opravil. Ne? In potem, ko sem šel delati v skupino Gorenje, sem delal pravzaprav v hčerinskem podjetju Gorenja. Gorenje je bilo 100% lastnik družbe Gorenje Surovina. In Surovina se je ukvarjala z reciklažo odpadkov oziroma s celovitim obvladovanjem odpadkov. In tam sem prevzel funkcijo direktorja razvoja in informatike in potem s časoma dobil tudi področje okoljskih certifikatov. In pravzaprav se tam zares srečal z hardcore področjem ekologije. Ne? In nekako takrat spoznal, kako je to pomembno. Še posebej zaradi tega, ker sem imel privilegij delati z res velikimi podjetji iz avtomobilske industrije. To je bil Renault v Revozu v Novem mestu in pa Fiat v Kragujevcu, kjer sem vodil projekt implementacije celovitega sistema ravnanja z odpadki. In to morate vedeti, da v proizvodnji avtomobilov res pomeni zelo širok spekter različnih vrst odpadkov in nismo ostali samo na odpadkih, ampak šli tudi na ostala področja ekologije ali pa trajnosti. In šele kasneje, mogoče čez 3-4 leta, je beseda trajnost postala pomembna. Da smo nekako vsi jo začeli dojemati. In jo zdaj z vsemi spremembami in vremenom in vsem, kar se dogaja okrog nas, nekako bolje razumemo, kot smo jo pa včasih. V enem izmed vaših člankov sem prebral tudi, da ste dejali, da zelo cenite podjetja, ki vlagajo v trajnostni razvoj. Drži. Pa iz vaših izkušenj kot nek zunanji svetovalec, ali se vam zdi, da je podjetjem trenutno v interesu poslovati trajnostno, oziroma verjamem, da jim to vseeno povzroča določene težave, višje stroške do določene mere. Ne? Kako moče vi to, kot ste rekli, kot neka tretja oseba pri teh podjetjih opažate? Zanimivo, ne? Sodelujem z enim podjetjem, ki ima trajnost zapisano v svojo poslovno trajnostno strategijo za prihodnost.
pravzaprav delajo produkt, ki ima lahko zelo velik vpliv na okolje in zato so področju trajnosti namenili posebno pozornost in pravzaprav tu se, da rečem, ne varčuje oziroma dodatno investira v te stvari. Je pa to vedno odvisno od lastnikov, vedno je odvisno od menedžerjev, kako temu področju, koliko pozornosti temu želijo posvetiti. Ne. In zanimivo mi je to, da na področju prodaje ali pa samih strank, kako razumejo področje trajnosti, še to ni tako jasno izpostavljeno. In pravzaprav je zanimivo, kako podjetja investirajo v to, kljub temu, da kupci na nek način še tega ne zahtevajo. In to kaže, ne, da smo na pravi poti, ker če bi čakali na to, da bo potrošnik začel zahtevati trajnostne produkte, potem bi bilo zelo prepozno. Ne. Pravzaprav se pa srečujemo s tem paradoksom, ne, da na eni strani z rastjo, z razvojem, z vsemi novimi stvarmi, ki se pojavljajo, pravzaprav to potrošništvo podjetja spodbujajo, želijo povečevati proizvodnjo vseh dobrin, ne. Na drugi strani pa trajnostno živeti pomeni biti na nek način vzdržen pri marsičemu. Ne. In pravzaprav, kako zdaj ta balans nekako doseči, je posebni izziv. Delal sem pa v zadnjem času predvsej tudi na področju zavarovalništva, kjer je pa zakonodaja pripeljala do tega, da se področje trajnosti ugradi, v njihove izdelke, storitve, ne, kar je pa drug način, kako se da tudi mogoče to narediti. Ne. Meni je zdaj prišla misel, imeli smo konferenco o trajnosti na Ekonomsko-poslovni fakulteti in eden izmed gostov je bil tudi Blaž Brodnjak. In v eni točki je on zelo burno reagiral in rekel, biti trajnostno pomeni imeti vsaj 3 otroke, vsi vi. In se smejal in je rekel, čim prej imejte otroke, čim več otrok. Tako da po njegovih načelih tudi vi živite trajnostno. Zaradi otrok, ja, ampak še eno drugo stvar je na tem dogodku rekel, ne. Da je rekel, da njegova babica je živela trajnostno. Trajnostno, ja. Zato, ker je kupila samo tisto, kar je nujno rabila. Ja. To je tudi eden izmed nasvetov, kako biti trajnostno. In pa vsakič vrečko, svojo lastno vrečko zraven. Ja. Pa vožnja po omejitvah. Tako. Pač dejstvo je, ne, da kar se trajnosti tiče, smo tudi veliko govorila z Malinco, z Nastjo, ki je bila v bistvu ena prva gostja na podcastih in smo se ogromno pogovarjali o tem in res lahko vidimo v bistvu, da po eni strani zelo velik izziv povzroča podjetjem, ampak je pa dejstvo tudi vedno več potrošnikov ceni to, da podjetja delujejo trajnostno. Se strinjam, nismo še tam, kot ste dejali, da ni še to must, torej še ne zahtevamo, je pa dejstvo, da pa cenimo. Ne? Ja, v določenih primerih potrošniki rečejo, ne, ja, super, če je produkt trajnosten, sam naj zaradi tega ne stane več. Preveč, ja. Pravi, nismo še pripravljeni plačati. Tega, ja. To je izziv tudi za podjetja, ne, da rečejo, delamo trajnostno, ampak mora naša stroškovna struktura se vseeno temu prilagoditi, da bomo sposobni to narediti za primerljivo ceno. Ni nujno za isto, ampak saj za primerljivo ceno, ki jo je potem potrošnik pripravljen plačati. Po drugi strani pa to, kar vidim, ne, da seveda potrošnik mora tudi nekaj razumeti, da ne gre samo za produkt, za trajnost tega produkta v času nakupa ali pa njegove izdelave. Mi govorimo o, life cycle assessmentu. Ne. Yeah. Kakšen okoljski vpliv bo pravzaprav ta izdelek imel v prihodnosti in kaj tudi z vidika ekonomike uporabe tega izdelka to prinaša samemu kupcu. Ne? Ali bo kupec dolgoročno z uporabo takega izdelka, ki mogoče danes stane malo več, ampak v naslednjih 20-30 letih pa prihranil. Ne? In to, kar se mi zdi izjemno pomembno, je, da so produkti, ki se delajo, da so dovolj trajni. Da to ni produkt, ki smo ga naredili zdaj za 2 leti ali pa 3 leta in ga čez 3 leta ne bomo več uporabljali, ne? Ampak gre za produkte, ki bojo dejansko bili dolgo časa z nami, ki bojo popravljivi, ki se jih bo dalo vzdrževati na enostaven način in nam bojo pravzaprav to korist, za katero so bili narejeni, prinašali dolgoročno. Ne? Jaz sem precej delal na področju reciklaže električne elektronske opreme, se pravi tudi malih gospodinjskih aparatov, telefonov in vseh ostalih stvari, kar je posebej zahtevno področje. Tehnologije za to so izjemno drage. Ne. Yeah. Težava je bila pa v tem, da so cikli
uporabni cikli teh izdelkov bili vse krajši. Krajši in krajši, ja. In pravzaprav smo tu prihajali precej v velik problem. Na eni strani tehnologijo za predelavo tega si nismo mogli privoščiti glede na količine, ki so bile zbrane, ne. Na drugi strani pa seveda izdelki pa vse krajša življenjska doba. Ne. Na drugi strani pa primer iz podjetja, s katerim sodelujem, ne, kjer je pa proizvodnja montažnih hiš. Tam gre pa pravzaprav za produkt, ki bo bil z nami naslednjih 50-100 let, ne. In seveda izjemno pomembno, da je narejen danes tako, da se ga bo dalo dolgo časa uporabljati in da bo njegov vpliv na okolje bil seveda čim manjši. Saj so tudi že dokazali, Tako. Da gre. Ja. Torej bi morda rekli, da je podjetjem dolgoročno, kot smo rekli, v interes poslovati trajnostno. Za podjetje, s katerimi jaz sodelujem, vsa da. Ja. Za nekatere, bi rekel, tako pomembno, da je to del njihovega, bi rekel, cele poslovne filozofije in njihove strategije za naprej. In pravzaprav je njihovo pravilo interno tudi takrat, kadar štartamo kak nov projekt, da je element trajnosti vedno zraven. Se pravi, to je vhodna zahteva projekta, je upoštevati treba trajnost tako v fazi izdelave tega, kot kasneje tekom cele življenjske dobe. Kjer gre za res iskren vidik, poslovno enoto in ne za marketinški splet. Je tako, ne? Pri nekaterih so ta pravila tako stroga, da s produktom, ki je lahko sporen, ga ne bojo dali na trg. Bo to faktor, zaradi katerega bo lahko vse ostalo delovalo perfektno, ampak zaradi tega to je lahko en izločitveni kriterij, ki bo rekel, to ni trajnostno, to ni del našega, bi rekel, naše poslovne filozofije, ne ustreza imidžu našega podjetja in ga izločijo. Enako velja tudi za njihove dobavitelje. Se pravi, tudi selekcija dobaviteljev, s kom bomo delali, kdo bo dobavitelj naših materialov, bodo upoštevana pravila trajnosti. In razni scoringi, ki jih zdaj podjetja uvajajo, zato da ocenjujejo, delajo rejtinge v bistvu trajnosti svojih dobaviteljev. Kar se mi zdi ključno. Ja, zagotovo, za vse nas. Tako. Za celotno okolje podjetja. Prej ste se že, ko smo že pri okolju podjetja, dotaknili, ko ste govorili o zaposlenih. Ne? In naj zanima, ko sprejemate projekte in nove podjetje, kako opažate, da so ljudje, zaposleni in pa tudi mogoče direktorji, lastniki, odprti za spremembe, odprti za rešitve, za nove ideje, ali so mogoče nekoliko bolj zaprti? Jaz bi rekel, da imam srečo, ne, da delam s takimi lastniki podjetij, kjer jim je to prioriteta. Se pravi, oni si želijo novosti, imajo pa običajno, se pravi, izboljšav in novosti, da tako rečem, imajo pa izzive z zaposlenimi, ki se temu upirajo. Oziroma, v podjetjih, ki so zelo hitro zrasla v zadnjih letih, je glavni izziv ta, da so ljudje z vsakodnevnimi opravili zelo zasedeni in to delo na nekih spremembah, novostih razumejo kot dodaten angažma, za katerega niso plačani. Včasih je dovolj to, da jim samo razložimo, ne, da pravzaprav podjetje, ki ne bo izboljševalo, razvijalo novih stvari, pravzaprav svoje prihodnosti sploh nima. In tisto njihova zaposlitev je relativno kratkega daha. Ne. In če delamo vse tako, kot delamo danes, potem bo zelo težko, ker konkurenca ne spi. Ne. Zdaj konkurenti niso samo tisti trije, ki smo jih poznali včasih, ne. Konkurent kar naenkrat postane neko ameriško podjetje. Ne. In zanimivo je tudi to, da vidim transformacijo. Ne. Ljudje, ki se priključijo nekemu drugemu podjetju, se začnejo v tistem drugem podjetju drugače obnašati. Se pravi, to ni zdaj odvisno samo od vsakega posameznika, odvisno je tudi od okolja, v katerem si. In zato je vedno v podjetju rečem, zelo pomembno je, kako si mi nastavimo procese, kako nastavimo organizacijo, kako nastavimo klimo, kulturo v podjetju, da bomo iz ljudi zvabili te ideje. Jaz sem sodeloval pri zelo veliko primerih poskusov, kako od zaposlenih pridobiti nove ideje. Ja. In vam lahko povem, kaj je razlog številka 1, zakaj to ne zaživi. Mi smo v enem podjetju zbrali v pol leta 361 koristnih predlogov zaposlenih. Od koliko zaposlenih? Cirka 300 pa nekaj. Se pravi, približno en koristen predlog na zaposlenega. Ja. Od tega ni bil realiziran nobeden. In hujšega od tega ni. Da vi od ljudi pridobite ideje, jih pozovete, dajte. Potem pa ne udejanimo. Potem pa nič od tega ne realiziramo.
Zakaj? Ja, zaradi tega, ker enostavno nikoli ni bilo časa, da bi se usedli skupaj, da bi te predloge pregledali, prefiltrirali, rekli, lejte, tole je dober predlog, ampak še ni še pravi čas, tole je super, bomo realizirali takoj, za tole štartamo takoj en projekt. Se pravi, nekdo mora za to skrbeti, nekdo mora prevzeti odgovornost in se zaveda, da dela z ogromnim kapitalom. Ker te predloge, ki smo jih od ljudi dobili, boljših ni. Ja. Ja. Po drugi strani pa srečujem nekatere lastnike ali pa direktorje podjetij, ne, ki pa sami bruhajo nove in nove ideje, ne, kar ni nič slabega, da ne bomo narobe razumeli. Ne. Ja. Super so, samo oni jih ne morejo sami udejaniti, oni tudi v podjetjih niso za to, da bojo vse to realizirali. Oni imajo za to svoje ekipe ljudi. In tam je zelo pomembno, da neko idejo, ki jo je direktor ali pa lastnik prinesel, vzamemo, se okrog nje zberemo, jo še dodatno plemenitimo in iz nje naredimo, rekel, če je treba, včasih projekt, včasih pa nič, včasih pa to, govorimo o majhnih izboljšavah. Jaz sem vedno tudi že prej kot predavatelj na EPF-u govoril, da množica malih izboljšav lahko v času enega poslovnega leta prinese večjo korist podjetju, kot pa če naredimo iz tega nek gromozanski, milijonski projekt, ki ga bo težko realizirati. In pravzaprav moramo najti tudi znotraj tega portfelja nekih izboljšav in novosti en balans, ker bomo rekli, lete, tele drobnarije smo poštimali, ne? In imamo pa tudi dve velike stvari, na katerih bomo pa delali. Ne? Tako da moja naloga včasih kot svetovalca je pravzaprav to, narediti zbiranje, ne? Košaro, prefiltrirati in reči, kaj je zdaj tistih 5 hitrih quick winov, ne, ki jih lahko realiziramo. S tem smo ljudem pokazali, da mislimo resno. Da so Se pravi, od teh ljudi tudi pričakujemo, da bo naslednjič, ko bojo nekaj predlagali, bilo to upoštevano. Ne. Ja. In pa seveda vedno pa naletimo tudi na kak velik projekt, iz katerega potem nekaj resnega nastane. Ne. Tam se mi zdi pa, da je izjemno pomembno, da se nikoli ne pozabi, odkot je tista inicialna ideja ali pa pobuda prišla. Ja. Zato, ker morate vedeti, da ljudje smo po naravi taki, ne, na uspešen projekt se jih vedno prelepi z vseh strani nekaj in rečejo, to sem jaz. Jaz rečem, ni pomembno, ampak pomembno pa je, kdo je iskrico dal. Ne. Ja, zagotovo. Ja, enkrat tudi sem prebral v enem članku, da ste dejali, da največji izziv podjetja je dejansko to, da kako iz sodelavcev, torej zaposlenih, iztisniti nove ideje, oziroma da je dostikrat razlog za tem v pomanjkanju motivacije, zagnanosti in pa strasti. Ne? In mogoče se mi zdi tudi motivacija ena izmed tem, katero večkrat z Manjo omeniva v naših podcastih. In kolikor slišimo, imate vi veliko izkušenj na podlagi, to pomeni, kako motivirati zaposlene v podjetju do te mere, da torej iztisnejo nove ideje, da so bolj kreativni. Kaj bi vi dejali, da je mogoče tudi tisti ključ, katerega lahko, bom rekel, implementirate v podjetja, da se to dejansko zgodi? Ja, zdaj res smo v zadnjem času se precej s tem ukvarjali, ne, s to motivacijo. In če kaj lahko zagotovo trdim, je to, da to ni denar. Ne. Čeprav včasih zmotno mislimo, da je to ravno denar, da je treba za vsak projekt dodatno ljudi plačati. Ne. Jaz imam najboljše izkušnje za projekti, na katere smo ljudi povabili, da se prostovoljno javijo, kdo bo šel na projekt. Se pravi, mi smo zbrali nek predlog, neko idejo, smo rekli, lejte, tole je ideja. Lastnik je stopil za njo kot sponzor in je rekel, lejte, odlična ideja, jaz si želim, da iz tega naredimo tole pa tole. In potem smo rekli, v redu, kdo v podjetju je pa pripravljen na tem sodelovati. Ne zato, da bi iskali volonterje, ampak zaradi tega, da bi res dobili na projekt zainteresirane ljudi. Zakaj? Zaradi tega, da se ne bi bilo treba tudi z njihovo motivacijo pretirano ukvarjati. Ja. Veste kaj, ti ljudje na koncu so vsi dobili nagrado, ki je bila pravzaprav večja, kot če bi se na začetku začelo o tisti nagradi pogajati. Ja. Ja, zakaj? Zaradi tega, ker smo podjetju ustvarili eno res veliko korist, ki jo bo uživalo na nek način še leta in leta. Ne. Zaposleni so bili pa motivirani zaradi tega, ker so lahko na takem projektu sodelovali in marsikdo od njih je dobil v bistvu karierno priložnost. Kar nekaj ljudi na takih projektih pravzaprav zacveti, pokaže nek svoj pravi, bi rekel, svoj doprinos, svoja znanja, ne,
mogoče na takem projektu lahko počne tudi stvari, ki jih prej v svoji redni delovni obveznosti nima, ne? Nima, ja, s priložnostmi. In se izkaže in dobi priložnost, da potem tudi v samem podjetju napreduje, ne? In to je v takih srednje velikih podjetjih že ta možnost, ker v malih podjetjih nimate vi več rangov napredovanj, ne? V srednje velikih podjetjih je pač tega precej. Tako da to se mi zdi izjemno pomembno, se pravi, ljudem je treba dati zanimive stvari za delati, je treba jim dati izzive. In pravzaprav tu vidim zelo veliko povezavo med športom in poslovnim okoljem, ne? To mi je zelo domače. Imam tudi srečo, da delam s parimi ljudmi, ki so bili v preteklosti vrhunski športniki, pa so danes lastniki ali pa menedžerji podjetij. In pravzaprav ta športni, bi rekel, duh prenašajo v poslovno okolje, ne? Ker se veste, v športu, ne, je tudi to vprašanje motivacije izjemno pomembno, ne? Ja. Mi gledamo športnike na televiziji v njihovem prime timeu, ne? Koliko športa se odvija v tem trenutku nekje v eni mrzli reki, nekje iza oči javnosti, ne? In se ure in ure vloži v to, da boste vi lahko v tistih 2, 3, 4, 5 minutah, ko ste na prizorišču, to pokazali, ne? In za tisti čas je treba najti motivacijo, ne? Moj prijatelj iz otroštva je Peter Kauzer, smo zrasla tam v istem okolju, ne? Vrhunski slovenski kajakaš, zopet na olimpijskih igrah letos, že vrsto let, ne? In pravzaprav jaz ga imam za sinonim človeka z izjemno samo motivacijo, ne? Prvo, to je šport, ki ne ustvarja veliko denarja, in izjemno garaški šport, v katerem lahko z dotikom enih vrac v eni milisekundi uničiš celoten rezultat, ne? In pravzaprav se vprašam včasih, ne, ko prideš tudi sam v situacijo, ko mogoče ti je kaj težko, pa ti malo zmanjka motivacije, ne? Rečeš, Peter Kauzer zdajle v Soči sredi decembra z rokavicami sedi v čovnu, pa voda mu teče pod rit, da tako rečem. Ja, razumem. Tako da včasih treba ljudem res pokazati, da obstajajo še težja dela, ne? In da to, kar počnemo v pisarni in delamo na nekem projektu in ustvarjamo nekaj novega, ne, je v bistvu privilegij. Marsikdo bi to počel, če bi lahko, ne? Mi bi se pa pritoževali, ne? Bi morda potem lahko svetovali podjetnikom, kako sploh potem pridobiti kader, ne? Oziroma kako ga filtrirati na ta način, da pa je res v tvojem okolju, v okrožju tvojih zaposlenih motiviran kader? Težko. Če bi to vedel, to je, se veste, kakšno vprašanje, ne? $1 milijon. Ja, to je pravzaprav v trenutni situaciji, ne, kjer je stopnja brezposelnosti tako nizka, kot je ta izziv s kadrom izjemen. Jaz ravno zaradi te funkcije predavatelja na ekonomsko-poslovni fakulteti, ne, sem še bolj na udaru različnih znancev, prijateljev, podjetnikov, ki me kličejo in me sprašujejo, ali poznaš kakšnega dobrega, ne? Kaj je zdaj kakšnega dobrega? Pravzaprav se mi dogaja, da niti ne sprašujejo o ljudeh, ki imajo znanje iz nekega določenega področja, iz njihove dejavnosti. Rečejo, to jih bomo že naučili. Daj nam sam nekoga, ki ima, bi rekel, zdravo pamet, ne? Ki ima interes, ki je sposoben neke določene samomotivacije, ki ima disciplino, ne? Ki ima delovne vrednote, ki ste ga vi mogoče na fakulteti zaznali kot dobrega in bi bil primeren za moje podjetje, ne? Ker jaz mogoče malo poznam njegovo podjetje, malo poznam njega in pravi, daj mi takega, ki bo fit, ne? Ja, razumem. In se mi zdi, da ta fit je zelo pomembno, ne? Da mogoče nekdo, ki se bo v enem podjetju res se ne bo izkazal, ne? Je lahko perfect fit za nekoga drugega. Tako da je treba najti prave za svoj način dela, ne? In pravzaprav tisto, ko se prijavljaš na neko delovno mesto, ni pomembno, da pogledaš njegove rezultate v IPES-u, ni pomembno, kako slovi to podjetje, ampak je bolj pomembno, kako se v tistem podjetju dela, kakšni so tam ljudje, kakšne so tam navade, kako se pravi res tista kultura in klima v podjetju, ker tam se lahko ljudje res odlično znajdejo. Jaz imam v svoji karieri eno izkušnjo, ko sem prišel v skupino Gorenje, pravzaprav sem bil takrat direktor razvoja, ne, ampak prav velike ekipe ni bilo, ne. In smo to ekipo začeli postopoma sestavljati in potem mi pripeljejo eno punco in pravijo, lejte, pač s tole punco tam v Gorenju nismo imeli kaj delati, kaj jo lahko vzamete, pa naj nekaj počne, ne.
In jaz pravim, ojej, ne. Seveda bilo boljše, če bi rekla, evo, da ti si lahko zdaj izbereš, naredi razpis, pa naj pride 30 ljudi, pa naredite izbiro, ne. No in jaz potem rečem, če sem jaz malo pogovoril z njo, pa da vidimo, kako pa kaj, ne. In punca pravi, jaz sem tam na servisu delala, dvigovala sem telefon, to je bilo res meni muka, to res nisem rada počela, ne. Bila zelo neuspešna in tudi zelo nezadovoljna, ne. Sem rekel, kaj si po izobrazbi, pravi, imam diplomo iz matematike, ne. Ok, that's it, jaz ne rabim nič drugega, se pravi, če imaš ti diplomo iz matematike, ne, tebi glava dela, ne. Si sposobna. In tako smo mi dva začela in na nek način smo šla čez tak, rekel, mentoring ali pa tutoring, ne, in smo pravzaprav prišla do tega, da je na področju informatike bila moja desna roka, pa prej nikoli v informatiki ni delala, pomagala pri implementaciji različnih informacijskih sistemov in delala z mano na prejšnjem delovnem mestu v Gorenju, potem šla z mano v naslednjo mojo službo. In je vedno nekje ob meni, ne, in še vedno del ekipe, takrat, kadar dobimo kak tak projekt, na katerem lahko sodeluje. Pa če jo primerjam osebo, ki je danes, pa oseba, ki je bila takrat, bi rekel, da je res zrasla, oziroma se to ni naš rezultat. To je ona naredila sama iz sebe, ampak zato, ker je našla v tem zanimivo delo, izziv in pa tudi samo motivacijo. Ne. Ja, katero delo pa potem upravljala v vaši ekipi? Še vedno dela kot informatik, ampak res najzahtevnejše stvari. Najzahtevnejše implementacije, ampak recimo to delo z ljudmi v nekem klicnem centru, neki telefonski razgovori, prodaja, to pa ni njeno področje. Ne. Je pa odličen eksekutor za različne naloge, najzahtevnejše. Ne. To je pa zelo lepa popotnica za vse poslušalce. Ja, definitivno. Dostikrat se pa tudi recimo srečujemo s problemom tega nemotiviranosti študentov. Ne? In glede na to, kot bivši predavatelj, verjetno imate tudi kak nasvet, kako motivirati študente, recimo, da izstopijo iz svoje cone obdobja, da postanejo bolj proaktivni, da se tudi bolj vključujejo v neke možnosti, kje lahko pridobivajo in nabirajo svoje znanja. Ja, super vprašanje. Moram reči, da jaz tekom svoje kariere na EPF-u nisem imel nikoli težav z obiskom predavanj. Pri meni so v predavalnici včasih, ko je bilo na seznamu 35 študentov, jih je bilo 37 v predavalnici. Tako da smo gledali, kje bi koga ven nagnali. Seveda nismo nikoli. To je zavidljiv podatek, čestitam. Res dober odziv, ampak zakaj? Zato, ker sem učil zanimive predmete in zato, ker sem v pripravo samih predmetov vložil zelo, zelo veliko časa in zato, ker sem res se trudil, da delamo na zanimivih, praktičnih primerih. To bi rekel, da je prvi pogoj. Se pravi, koliko predavatelj vloži v to, takšen je tudi potem odziv. To je prva stvar. Druga stvar, seveda so to bili eni drugi časi. To je bilo daleč pred korono, študija nadaljavo ni bilo, nobenih predavanj preko Teamsov in tako naprej, to še ni obstajalo. Ne. In mi smo praktično brez preverjanja prisotnosti, brez kakršnekoli prisile, sem vedno poskušal s pozitivno motivacijo motivirati študente, zakaj naj pridejo v razred. In to se je meni vedno izkazalo kot dober pristop. Po drugi strani smo si pa vedno, da ne rečem, zmislili neke izzive za njih. Ali je bila to zdaj organizacija nekega študijskega potovanja, ali je bilo obisk nekega slovenskega podjetja. Ne. Jaz sem v ta študijski proces včasih, rekel, skoraj ilegalno, dodajal neke določene elemente zraven, ki so pač študente motivirali, da so se vključili. Ne. To so bili, ne vem, obisk podjetja Akrapovič, ko še Akrapovič niti ni bil toliko poznan, ko je danes. Potem ogled različnih proizvodn. Pač probali smo. Morate vedeti, EPF je ena izjemno močna baza študentov, diplomantov, ne. Vsi danes nekje delajo. In če si danes mislimo eno slovensko podjetje takole naključno, najdemo nekoga našega, da ne rečem tam. Pokličemo, rečemo, mi bi pripeljali eno skupino študentov in to lahko naredimo. In teh organizacij, jaz sem to rad počel in sem tega ogromno naredil in študente so vedno dali dober odziv na te stvari. Ne. Ker vse določene stvari ti lahko pripelješ v predavalnico,
ampak veliko stvari je pa takih, ki smo jih lahko pokazali tam v živo. Ne. In primer je bil recimo obisk inkubatorja Katapult v Trbovljah in ogled podjetja Devesoft. Tudi ena čudovita izkušnja, ne. Po eni strani startup podjetnik iz inkubatorja, kjer smo pogledali res prave startupe, potem Chipolo, ki je že uveljavljeno, globalno uveljavljeno podjetje in ga vodi moj kolega Primož, in pa na drugi strani seveda Devesoft, ki je pa pojem, bi rekel, gazele, ne, v svetovnem merilu. Ne. In smo probali na ta način pravzaprav študente tudi angažirati zraven in na kaj sem jaz računal? Računal sem na tisti klik, da, a veste, včasih je treba, ne, iz nemotiviranega študenta, ki se mu ne ljubi nič, ne hodi na predavanje in ne dela, nič ga ne zanima, ne, je pravzaprav potreben en klik, en moment, ki reče, aha, to se da narediti. Ne. Vse tale gospod, ki zdaj tule predstavlja svoje podjetje, ne, je nekoč bil pravzaprav to, kar sem jaz. Z eno knjigo pa z eno torbo je hodil v šolo. Ne. In pravzaprav to, kar sem jaz vedno študentom želel povedati, ne, zdaj imate čas. Ker danes za mene je največja težava čas. Zakaj? Svetujem enemu podjetju, drugemu, tretjemu, doma imam družino, kdaj lahko zares preberem kakšno knjigo. Ne. Berem abstrakte knjig. Ne. Se pravi, kot študent si sedel doma, nisi vedel, kaj bi počel, namesto da bi se zanimal za neke stvari in pravzaprav to jim probam dopovedati, ne. Da čas imate, lahko si izbereš, kaj želiš in lahko se posvetiš neki določeni temi in jo res obdelaš celovito. Ne. Tako da računal sem na ta klik, ne. In nekaterim je. Recimo. Nam se je zgodilo, da so eni študenti, ki so imeli katastrofalne ocene, ne, so po 8-9krat pisali izpite, to je bilo včasih še možno. Je potem v enem trenutku prišel na študijsko smer, se je spremenil, transformiral, on je bil transformer. Ne. On se je spremenil v drugega študenta, eni so se začeli drugače oblačiti, drugače so začeli frizuro. No, res, res rečem, res sem ogromno študentov videl, ne, in so danes uspešni poslovni ljudje. Ne. Ja. Torej nek aha moment. Ja. Da besedno, Ja. Pa morda še za zadnje vprašanje, kako bi svetovali fakultetam, ne nujno zgolj samo ekonomsko-poslovni fakulteti, pri sodelovanju z gospodarstvom? Ja, to je pa tudi zanimivo vprašanje. Ne. Ko sem bil na strani fakultete, sem imel vedno nekak občutek, da podjetja nočejo sodelovati z fakultetami, tu ne vidijo nobene prave koristi. Ne. Zdaj, ko sem na strani podjetja, ne, podjetja si želijo sodelovati s fakulteto, ampak morajo imeti nek program, v katerem bojo videli tudi svojo korist. Zdaj pa ne govorimo o finančni koristi. Teh koristi je lahko cela serija, ampak to je treba znati prepraviti, treba je znati to predstaviti. Je pa res, da podjetja verjetno sama od sebe zdaj ne bojo prišla tule trkati na vrata. Se pravi, to je nekaj, kar je treba zelo dobro razmisliti, prepraviti. In zanimivo, da podjetja, ki vzpostavijo sodelovanje s fakulteto, ga praviloma dolgoročno vzdržujejo, delajo, je pa to vedno odvisno, bi rekel, ali se ljudje nekako po domače povedano zaštekajo. Se pravi, ali se vzpostavi sodelovanje. Mi smo na Inštitutu za management malih podjetij vzpostavili taka sodelovanja za podjetje in sodelovali vrsto let. Ne. Včasih je bilo to zgolj raziskovalno, ker smo mi bolj rabili kakšne podatke od njih. Včasih se je šlo za svetovalne projekte, včasih je šlo za kakšne druge oblike sodelovanja. Včasih je bilo dovolj samo to, da smo študente pripeljali tja, da so oni imeli možnost te študente nagovoriti. Nekateri od njih so si želeli pridobiti možnost, da bi lahko dobrim študentom ponudili službe. Danes je to izjemno pomembna, zelo zanimiva stvar, ker se podjetja res borijo z pridobivanjem kadra. Sploh dobrega kadra. Sploh dobrega kadra. To je tisto, ja. In teh področji potencialnega sodelovanja je precej, treba je to razdelati, pripraviti ponudbo in sem prepričan, da se bojo podjetja odzvala. Še posebej v tem času, kot je trenutno, kjer je gospodarstvo še vedno v relativno dobrem stanju, bolj, ko bo šlo na slabše, ne, težje bo, ker se bo vsak boril z svojimi težavami in takrat take stvari nekako ostanejo bolj na strani. Ne. Prednjačile bodo lastne koristi. Ja. Tako. Ja, najlepša hvala, gospod Tadej, še enkrat, da ste si vzeli čas za naše poslušalce, za naju, za naš podcast in da dajete svetu tako veliko besede o naši fakulteti. Ja, hvala lepa za povabilo in res z veseljem se večkrat vrnem na različna predavanja
kjer me moji bivši sodelavci z fakultete povabijo k različnim predmetom, tako da ne samo k tistim, ki sem jih jaz včasih učil, in z veseljem se odzovem, če le lahko mogoče pri kakšnem od študentov naredim ta klik. Hvala lepa. Hvala še enkrat. Hvala.